Zapravo smo vidim, skoraj vsi člani tudi, ki smo na upravnem odboru in te stvari veliko vemo, ampak se nam bom malo preletel dogodke, ki smo se jih dotaknili v letu 2011. Za nami je drugo leto delovanja Brodarsko-turističnega društva Mostec. 25. februarja lanskega leta smo imeli letni občni zbor, na katerem smo si zadali neke nalog, ki smo jih tudi v večini primerov izpolnili. 2. marca so nas obiskali kurenti iz Hajdine na Dravskem polju in tako smo že drugič na takšen način odgnali zimo z Mosteca. Kmalo zatem, 27. marca, so se odpeljali na izlet z naslovom Povežimo soline od Sečovelj do Strunjana, če se spomnite, pred večino se je bila na tem izletu. Vsem, ki smo bili na izletu, je dan potekal v odličnem duši in na koncu smo si obljubili, da bomo kaj podobnega še ponovili. 16. aprila smo organizirali čistilno akcijo na Mostecu, kjer smo očistili našo okolico, prebarvali strehe vodnjaku in avtobusno postajo. Na tekmovanju za najlepši kraj v občini smo zasedli 2. mesto. Medtem smo skrbeli za promocijo našega kraja in neposredno tudi našega Broda, da bi privabili še več obiskovalcev. Obnovili smo prostor in razpelo pri križu, v vaško cerkev svetega Fabijana in Sebastijana smo namestili pregradno stekleno steno z lamenom, da bi si lahko obiskovalci v času vožnje Broda ogledali tudi njo. Izdali smo nekaj zloženk, ki so bili narejene za potrebe gostov iz Term Čatež in Term Paradiza Dobova. Da bi upozorili na naš kraj, smo gostili na Brodu vse vinske kraljice, obiskal nas je dramski igralec Roman Končar s svojo skupino, vti se iz tega srečanja si lahko ogledate in preberete na reklamne ponovljeno nasipu pri termah na one strani. Obiskal nas je tudi vsem Slovencem znani Franc Pestotni Podokničar s svojo skupino ljudi. Vsi prej omenjeni so pisali in pripovedovali o naših dobrih vtisih z Mosteca, oziroma njihovih dobrih vtisih z Mosteca. V Vaški cerkvici smo imeli tudi koncert Avsenikove glasbe, ki je odlično uspel in pokazal, da imamo v vasi še veliko možnosti za razvoj turizma. Po izkušnji prej omenjenega koncerta nas je obiskal tudi direktor Evropskega festivala stare glasbe, gospod Klemen Ramovš, želijo, da bi odprla vrata naše cerkvice tudi svetovno znanim izvajalcem te glasbe. Preden se dotaknem danes že slovensko znanega največjega adventnega venčka, bi rad še povedal, da smo intenzivno delali na tem, da bi pridobili vsa dovoljenja, dokumente in razne načine za naš Brod, hišico pri Brodu, zemljo, na katerem stojijo nosilce napenjalne vrvi, za Brod ter vzdržava in državne dokumente vrisali vse to do področja, ki ga kontrolira Brodarsko turistično društvo Mostec. V sodelovanju z Ministrstvom za okolje in prostor smo uredili brežine pri Brodu in uredili pristan z obeh strani Save. Danes lahko zagotovimo, da nam 126-letne zgodovine vožnje z Brodom ne more nihče odvzeti ali ukiniti. Brod je sedaj tudi papirnato, izključno samo naš. Zagotavljam, da je Mostec preko Broda obiskalo enako število ljudi kot leto poprej. Leta 2010 smo imeli približno 6000 obiskovalcev. Imeli pa smo smolo s pomankanjem vode na Savi, tako da Brod ni vozil skoraj 3 najbolj frekventne mesece med največjo turistično sezono. Torej, v adventnem času smo se lotili izdelave atrakcije, ki bi še bolj upozorila na naš Mostec in s tem neposredno vplivala na največji obisk naše vasice. Naredili smo največji slovenski adventni venček, v času prireditve pred njo in zatem nas je obiskalo večje število ljudi iz vse Slovenije, sosednje Hrvaške pa tudi iz sosednje Italije, ki so v tem času dopustovali v Termah Čatež. Naredili smo tudi adventni lonček, poslikan z motivom Mosteca, ki se je pokazal kot dober tržni artikel na adventnem sejmu v tem času. Verjetno bi lahko postorili v lanskem letu še kaj več. Peščica ljudi, ki se ukvarjamo s tem, smo lahko naredili le toliko.